Zdaj ljudje iščemo razne načine, kako bi rešili neke svoje težave. Nekateri so verjetno bolj uspešni, nekateri manj. Recimo na popularnosti zelo dobivajo psihadeliki. Kakšno je vaše mnenje mogoče o tem? Mislim, da je že jasno iz tega, kar sem do zdaj povedal. Da pač omogoča ohranitev ali povečevanje ločenosti med telesom in zavestjo. Kratkoročno jo poveča, telo se sprosti zaradi učinka teh kemičnih substanc na podzavest. Če je dovolj visoka koncentracija, pride do spremembe delovanja podzavesti, ki zmanjša to kronično zakrčenost v telesu. Takrat se to sprosti, iz telesa grejo ven različne, recimo v njemu ujete energije. Sem pa, ko pa učinek neha delovati, se pa sistem vrne nazaj na staro, ali pa še bolj zaide v pretiravanje, oziroma pride do odvisnosti od tega. Tako da psihodeliki, če so premišljeni ali pa usklajeni z splošno logiko pristopa ali pa procese, v katerem so pogojno uporabni. Sem na splošno se je treba zavedati, da pač, če hočete iz telesa dati ven boleče spomine ali pa vzorce, ki ste jih podedovali od prednikov, ki so jih oni v svojem življenju potrebovali, mi pa zdaj recimo ne več, se to na lep pa prijazen način ne da narediti. To v bistvu mora se ta energija, ki je bila enkrat prej ujeta in zadržana noter, da se ni izrazila, jo je treba dati ven, in ko gre ven, jo spet začutimo tako kot takrat. Samo zdaj, če niste pri tem zavestno prisotni zaradi vplivov substanc, transov, podobnih zadev, je to sicer lažje za tega, ki to počne, sam s tem pa jih ne spremeni oziroma ne spremeni svojega vedenja dolgoročno, ker ni bil zavestno prisoten v procesu. Ja, jaz se z večino ne morem strinjati. Mogoče lahko malo ostanemo tukaj, predebatiramo. Pa kaj vzamemo ali ne? Jaz se pijeta čaj že. Nezavedno. Nezavedno, postane zavedno. Mogoče sam tukaj zelo na hitro komentar glede odvisnosti. Kako misliš to, da od teh stvari postaneš odvisen? Ker vse, kar jaz vem o tem, pa mislim, da je to tudi znanstveni nekak konsens, te substance ne povzročajo odvisnosti, te pravi psihedeliki. Ali lahko tukaj malo... Kaj se zgodi, če jih nehaš uporabljati? Da želja ostaja potem, da jih... Na to odvisnost sem mislil. Zdaj, če si ti odvisen od tega, da moraš nekaj vzeti ali pa nekaj storiti. Tudi recimo, če postaneš, ker tudi postati odvisen od metode je možno. Mislim, dosti ljudi je takih, da je pol postane prepričan, da če ne bo naredil vaj zjutraj, da ga bo pol cel dan bolel hrbet, ker pomeni, da je šel že v odvisnost od, na to odvisnost sem mislil. Se pravi, odvisnost, nekaj potrebujem, da sem ok. Ali tako. Ker običajno odvisnost vedno pomeni, da se z njo, da se s pretiravanjem do tega ali s tem prikrije neko pomanjkanje nekje drugje spodaj. Ni pa nujno, da se tega pomanjkanja zavedamo, ker je potlačeno pod zavest, kar pa ne pomeni, da ne obstaja. In zdaj, ker je ta podzavestno pomanjkanje aktivno, še zmeraj vpliva na delovanje zavesti, samo na način, da se tega ne zavedamo, ampak na pač določena stvar veliko pomeni. Če pa vedno vas nekdo opazuje s strani, recimo, gremo na meditacijo. Kaj se zgodi, če nekdo ne meditira 3 dni? Ali pa danes zjutraj sem prebral, je gor pač en športnik dal, da že 2 meseca ni šel v fitness
In je pol napisal, kaj vse se mi v teh 2 mesecih zgodil, ne? Da je postal bolj živčen, da ne spi dobro, da. In zdaj, jaz recimo tukaj vidim odvisnost od fitnessa. Ne? Čeprav, ko bi drugi, ko so pa brali, so potem videli, se bo boljš, ne? Pa se to je zdravo, sam vsaka odvisnost je nezdrava. Ne? Ja. Na to odvisnost sem mislil. In jasno, zdaj psihodeliki, če jih pač uporabiš zato, ker čutiš, da ti trenutno to ustreza in da se pol počutiš boljš, ok, zakaj pa ne? Se tudi na koncu, ko piješ čaj, je noter, ne, če si po tega, da če ne spiješ čaja, pol slabe vole ali pa da se ne počutiš dobro, je pa odvisnost od čaja, ne? Kar pomeni, da običajno je tako, da so odvisnosti povezane z pretirano vlogo volje v življenju te osebe. Kar pomeni, da rabi močno voljo ali pa dovolj močno voljo, da lahko po njegovih standardih normalno živi. In zdaj, ker je pa volja v bistvu oblika energije, ki jo zavestni del možganov dobiva iz telesa, je odvisna od stanja v telesu. In zdaj, če se telo ne počuti dobro, ker je oseba zaradi prevelike uporabe volje šla preko svojih zmogljivosti, oseba čuti, da mu pada volja. Ali pa recimo tudi pozornost oziroma želja. In takrat pa slučajno ali pa ne, namensko vzame nekaj ali pa nekaj naredi, da bo s tem dvignil količino energije v telesu in bo to naredil z recimo dodatkom določen kofeina, recimo, ali pa karkoli. In zaradi tega se začuti, da se počuti bolje, dobi več volje, ni se pa šel ukvarjati s tem, zakaj je sploh voljo zgubo, ali pa če sploh ni normalno, da ima manj volje, ker je recimo zima tak del leta, ki bi morali vsi imeti manj volje, ker je pač namenjena za počitek. In zdaj nekdo, ki to ne more sprejeti, ker ne vem, mora vsak dan gledati, koliko je tečaj Bitcoina, ne? On bo postal odvisen od nekega, recimo, psihodelika, zaradi tega, ker bo čutil nelagodje, če bo imel manj volje, kot je navajen, da je to normalno. Na tak način lahko rečemo kot BDP. Če skozi raste, smo vsi super, čeprav vemo vsi, da je to nenaravno stanje, ker v naravi nič sam ne raste, vedno pride pol do padca. In zdaj, ko nam BDP pade, postane štala. Čeprav lahko rečete, da smo odvisni od stalne rasti BDP-ja. Ali pa Bitcoin, dokler raste, so vsi happy, če vsi vejo, da bo padel. Samo vprašanje, kdaj, ne? In zdaj, na ta način govorimo o odvisnosti. Vedno se pol vprašaš, kaj se bi zgodilo, če bi to spustil, pa zakaj, ali bi na to, da sem to spustil, odreagiral na nek realen način, pač, ok, manjka mi, ampak nič posebnega, ali pridete že recimo na neko abstinenčno krizo. Na tako odvisnost. Normalno pa, da to ne pomeni, da psihodeliki nimajo normalnega mesta v življenju vsake osebe, če jih uporablja po občutku. Ker pri IQ-ju se zelo ukvarjamo s tem zakonom ravnovesju, ne, ki ga pa definiramo z uporabo besed, ki se začnejo naprej. In če vi v življenju, če povete, da vam nekaj tega imam pa preveč, takoj poveste, da ste iz ravnovesja. In pa je treba pa pogledati, če preveč delam, česa imam premalo. Ni pa nujno, da se boste zavedali, se boste, da preveč delate, ni pa nujno, da boste odkrili, česa imate premalo, da zaradi tega preveč delate, ker je lahko, ker je običajno pokrito s senzorno-motorno amnezijo, in lahko najdete milijon razlogov, zakaj delate toliko, niti nimate občutka, da je preveč, čeprav če boste pa 10 ljudi, ki vas poznajo, vprašali, bi se rekli, ampak preveč dela, takšen je. In pol, ko 20 let tako počnete, pol pride pa do kroničnih obrab, vratne hrbtenice, hernije, kolen, recimo kroničnih bolečin v nogah, in pa se pa sprašuje, zakaj me. In vedno znova pride do tega, da ko ima nekdo kronične težave, je odzadej odvisnost od nečesa, ene ali več stvari.
in pol pride tudi pri takih primerih do zlorabe psihodelikov. No, sej, zdaj bolj razumem, a ne, da je v bistvu vsaka stvar izven ravnovesja seveda povzroči lahko težave v življenju posameznika. Ne? In tudi travme, kot sem slišal, ne, se na dva dela delijo. Ne? Trauma of omission pa commission. Ne? Ali je bilo nečesa preveč, se pravi preveč nasilja, preveč nečesa, ne? Ali pa premalo ljubezni, recimo. Ne? In ja, to pol podpišemo. Ja, je tudi preveč ljubezni. Ne? Ja. Še hujša travma, doskrat kot... Treba definirati ljubezen, ampak vsako besedo bi mogli definirati. Ja. Tudi, ko smo se o meditaciji pogovarjali, ne, to lahko pomeni veliko različnih stvari. Ne. Kako sem jaz zaznaval vse to, kar se pogovarjamo, popolnoma v skladju s tem, kar jaz mislim, da je meditacija. Samo, če zraven še spodbudiš neko gibanje, da lahko ozavestaš ene stvari, potem jaz ne vidim razlike kot, ne vem, mina sem bila doskrat na vipasani, ne? Ker dejansko sicer v mirnem stanju opazuješ karkoli se pač dogaja in seveda probaš ne potiskati nikamor, ne, dol, samo pač je to tam, ne. In tukaj jaz vedno pravim, no, da vidim uporabnost tega, ne. Ja, doskrat je pri takem pristopu problem, da je pasiven, ker niti ne želiš informacij iz telesa. Recimo pri vaji narediš to, da pa zavestno ukažeš, da se tonus v določenem delu telesa spremeni in pa poskušaš začutiti povratno informacijo gor. Sprav, nisi, ko si prej povedal za meditacijo, poslušalec, da si tako, jaz da predstavljam kot recimo podmornica, ki lebdi v vodi in sem posluša skozi hidrofone zvoke, ki prihajajo iz okolice. To je pasivno. Ne? Pravi, ko je pa bolj, je pa namenjeno tem, ko podmornica pošlje ono ping v prostor in pa odmev, odboje od različnih sten, rib, česarkoli sprejme. Ne? In takrat, ko ona aktivno, ko uporablja aktivni sonar, dobi veliko bolj podrobno sliko, kaj se dogaja v okolici, kot pa če samo pasivno, kot če pasivno posluša. Problem je pa, da takrat, ko ona uporablja aktivni sonar, pa tudi drugi lahko njo odkrijejo. In zaradi tega je to vedno dvorezen met. V primeru meditacije take klasične, da pač si tam in opazuješ, poskušaš čutiti, je problem, da na ta način ne moreš prodreti skozi senzorno-motorno amnezijo. Ampak prije sem do nje, kaj je pa pod njo, pa ne zaznaš zaradi tega, ker namen senzorno-motorne amnezije je, da loči zavest od podzavesti pa od telesa in se ne zavedaš, da jo imaš. Ja, sej, jaz bi rekel, če obstaja cilj meditacije, je to, da to prakso, ki se dogaja, ne vem, pol ure na dan, probamo prestaviti na vsa področja življenja čez dan. Ne? Ja. In jaz mislim, da tukaj, če se dela napaka, da se ločuje to. Se pravi, takrat, ko živim, pa takrat, ko meditiram. To je enostavno treba prenesti. Ne? Ja. Ampak takrat je to lažje narediti oziroma se naučiti te tehnike, ker je manj vplivov okolice. Tako jaz to vidim. Ne? Potem pa s časoma, ja, hodim, ne vem, tudi ko sem med bolečino, ne, v fitnessu, probam res biti tudi v meditativnem stanju. Ne? In to se mi zdi... Kakšen je pa namen tega meditativnega stanja v fitnessu med bolečino? Zato, kaj je namen v fitnessu? Zakaj to narediš takrat? Ja, manj trpim. Ne? Jaz mislim, da... Manj čutiš bolečine. Ja, v bistvu takrat, ko jo res čutim, ko se ne izogibam, me v bistvu manj moti, ne? Ker je samo občutek. Jaz pa mislim, da dostikrat ljudje zaspimo v trpljenju in glih zaradi tega trpimo, ne? Ker nimamo zavedanja vklopljenega. Ja. Recimo, če dam primer, da smo govorili o prihodnosti, preteklosti in sedanjosti, ne? Jaz mislim, da vso trpljenje izvira iz te iluzije, da prihodnost in preteklost obstaja. Ne? In če se en primer tak plastičen, ne vem, če bi nekoga mučili, ne, z
z žebljem pa kladivom, ki bi mu ga v koleno zabijali, ne? Kaj njega takrat zares trpinči? Ne? A ga trpinči bolečina, ker doskrat ljudje rečejo, to je bolečina, ki je ne morem zdržati. Ne? Ampak v vsak trenutek jo je zdržal. In spet jo je zdržal. In jaz mislim, da pravo trpljenje tekom tega mučenja je v bistvu negotovost, koliko časa bo to še trajalo, a me bo pol ubil, a bo pol še kakšno močnejše mučenje, ne? In tukaj jaz mislim, da se skriva trpljenje človeške psihe, ne pa v tistem trenutku, ko zabije ta žebelj noter. Ne? Ja, to zdaj spet treba definirati, kaj to točno je. Ne? Ker zdaj bolečino oseba čuti zaradi tega, ker v možganih zaznava v obliki potencialne energije, kinetične energije, ki je izkladiva skozi žebu šla v njegovo telo. Živce, ja. Tako da bolečina je takrat jasno stvarna, normalno pa, da ima te senzacije pa te občutki, ki jih dobiva iz telesa v zavest, potem vplivajo na delovanje zavesti. In takrat ti pa začneš razmišljati in pa lahko to bolečino, tako kot v fitnessu si rekel, jo potlačeš dol oziroma jo zmanjšaš, ker imaš tak interes. Ne bolečino, trpljenje. To sta dve različni stvari. Zdaj govorimo o bolečini kot v sedanjosti. Ja. Občutek, ki ga imamo zdaj, če recimo se zdaj uščipneš, bo začutil bolečino. Zdaj, če se boš pa ščipal non-stop, boš pa že trpel. Jaz to tako ločujem. Tisto hipno stanje, ki je posledica, da v našo zavest pride določena oblika kinetične energije po živčnem sistemu gor in dvigne pritisk v možganih, s tem se spremeni v potencialno energijo in ta vpliv potencialne energije v možganih mi opišemo kot bolime. Zdaj, če pa ta potencialna energija v možganih dvigne na stalno, ali pa je dvignjena zaradi pričakovanja bolečine, ki bo prišla, ali pa spomina zaradi bolečine, ki je bila, potem je pa to trpljenje. To tako. Ampak prej, ko si razlagal, da ko greš v fitness in čutiš, da te telo boli, greš v neko vrste meditativno stanje, da zmanjšaš ta vpliv bolečine na tvojo zavest in s tem spremeniš svoje dejanje. Ker če recimo ne bi znal to bolečino potlačiti, ne bi naredil še eno ponovitev. In bi spremenil svoje življenje skozi spremembo svojega dejanja. Ker pa znaš to bolečino z dvigom napetosti mišic in spremembo dihanja zmanjšati, da pride v manjši jakosti v tvojo zavest, je tvoja volja močnejša od te bolečine in narediš še eno ali pa 10 ponovitev. Ali pa manj včasih. No, pač vpliva. To je tisto, kar sem prej rekel, vpliv telesa na delovanje zavesti. Recimo, ko delam z vrhunskimi športniki, oni so vrhunski v blokadi vpliva telesa na stanje zavesti in bo lahko odvozil zadnji klanc na polni moči, čeprav je pod klancem že do konca utrujen. In če bi poslušal telo, bi šel z kolesa dol, bi ga vrgel v graben in bi se usedel in bi rekel, jaz ne morem več. Zdaj, ker zna telo potlačati, vpliv telesa na zavest zmanjšati, bo njegov motiv, zakaj sploh želi priti na vrh hriba, na vrh klanca prvi, prevladal nad odporom telesa, da noče iti. Ker zdaj, ko ni, da recimo jaz zdaj vrhunske športnike učim, da takoj, ko bo začutil neprijetnost ali pa ko boš čutil, da si iz cone udobja, reči, jaz neham. Pri njih je problem, da oni ne znajo čutiti telesa takrat, ko bi ga lahko. In on pa v bistvu po zaključeni etapi na turu, ko on leži na masažni mizi, on v bistvu ima telo še zmeri odklopljen od zavesti, glih tako, ko ga je imel v zadnjih 20 kilometrih etape. In zdaj logično zaradi tega, ker se ne zaveda dejansko, ne more, telo ima še zmeri v krču, kot da vozi, se tudi njegova regeneracija ni tako kvalitetna, kot bi mogla biti. Jasno pa je, da to ne pomeni, da ga učim,
da mora čutiti svoje telo skozi maksimalno, ampak da lahko se odloči. V tem primeru je zdaj, bom ga potlačil, zdaj, ko recimo se pa stisne k ženi po dirki, pa hočejo čim bolj čutiti, takrat pa hoče telo sprostiti. Ali pa danes sem jih recimo na programu učil zvijanje v eno pa v drugo stran, ne, in sem jim razložil, da pač v določeni situaciji mora človek biti kot vrba, kot fejs piha, se pravi upogljiv, ne, v določenih situacijah mora biti pa trden kot hrast. Sem zdaj, hrast ne more biti vrba, vrba ne more biti hrast. Nimate dost kompleksnega življenjskega sistema, da bi se lahko spreminjala, človek pa ima. In zdaj, v določeni situaciji hočeš biti, je boljš, da si vrba, v določeni je boljš, da si hrast in tvoja senzorno-motorna povratna zanka in ločenost med telesom podzavestjo pa zavestjo ti omogoča, da si lahko eno ali drugo ali karkoli vmes, odvisno od situacije. Če si pa ti kronično zakrčen, si pa hrast tudi takrat, ko bi bilo boljš, da bi bil vrba, ali pa si vrba tudi takrat, ko tebe pričakujejo, da si hrast in to ti pa pol povzroča kronične težave. Ne, ker zdaj, če je namen recimo v fitnessu danes premagati svoj najboljši rezultat, postaviti osebni rekord, je logično, da takrat boš zavestno zategnil telo, da boš zmanjšal jakost signalov, ki prihajajo v možgane in s tem preprečil, da bi te signali prišli do zavesti in bi šel do konca. Ne? Zdaj, če pa tebe boli desno koleno in čutiš, da imaš težave z desnim kolenom, ne čutiš pa zakaj, ker si kronično odklopil telo od zavesti, ti pa to stanje škodi. Ker boš pa tudi takrat, ko te desno koleno boli in bi bilo pametno, da bi trening spustil ali pa ga drugače koncipiral, boš ti rekel z glavo, nema, tu gremo. In boš šopil, dokler ne bo telo rekel, nekaj zdaj, če se nekaj ne more upogniti, bo pod preveliko silo se zlomilo. In to pa človek ne bi bil. Razen, če ni druge variante. Ne? Ja. O tem govorimo. Ne? In tukaj zdaj, če oseba znotraj tega meditacijo uporablja primerno, ne preveč, ne premalo, je normalno, more biti to sestavni del življenja. Moje osebne izkušnje, sicer je to zdaj spet selektivno, ker k meni hodijo sem ljudje, ki so res že imajo težave. Ja. Zelo velike težave, ne, da ko smo... ne, skoraj nerešljivi. Ko smo se pogovarjali o na kak način uporabljam meditacijo in kdaj in zakaj, ne, se je vedno izkazalo, da so z njo poskušali prikriti ali pa povečati sposobnost, da ne čutijo realnega stanja v telesu, ker pa dolgoročno je tako, kot če bi direktor ne bi hotel vedeti, kakšno je realno stanje v podjetju. Nekaj časa to je v redu, on živi brezskrbno, pa si izplačuje večjo plačo, pa uživa sem, ko bo pa v podjetje šlo dol, bo pa v tem to moja izkušnja je glih obratna od tega. Jaz želim iti v stvari, ali pa niti ne želja, je tudi taka zelo čudna beseda, ampak ja, probam se ne odmikati od česarkoli, kar je takrat, ko je, ne, in to prenesti v vsakdanje življenje. Kaj pa glede psihedelikov, a tukaj imaš kakšne osebne izkušnje, kaj si rekel za meditacijo prej, da imaš sicer osebne, a ne, seveda, kaj pa na tem področju? Kaj bolj konkretnega, ne. Da bi uporabljal pač klasika, ne, kofein, alkohol, te stvari. Moraš točno definirati, kaj pod psihodelike misliš. Psilocibin, LSD, meskalin, DMT, a še kaj? A to si ta vikend naštel? Vse substance tega vikenda si šel po vrstnem redu? Ja, malo sem vrstni red za mene, ker sem pozabil že, kako si je sledil. No, ja. Mislil sem te klasične, specifične molekule, ki spadajo v kategorijo psihedeliki. Ja. Ne, nisem mislil droge,
efekt teh substanc je, da pač spremenijo delovanje zavesti in podzavesti. Ne, zdaj, če se to uporabi pravilno, če se ve, zakaj se to uporablja, lahko tudi koristno. Se tudi uporabljali so jih pri zdravljenju recimo psihičnih bolezni. Sploh LSD je bil uporabljen tam kot mislim, da so ga razvili za lajšanje menstrualnih bolečin, če se prav spomnim. Mislim, razvili ga niso, odkril ga je Albert Kaufman po nesreč in je tudi zaužil takrat po nesreč. Ja, no, ampak vem, da nekaj časa so ga uporabljali za zdravljenje, pa so tudi zaradi pozitivnih učinkov LSD-ja na ljudi so razvili pa holotropno dihanje, ker so pač, ne vem, kdaj leta 68 ali 70 so prepovedali uporabo in pa niso vedeli, kaj ne zdaj, in so pa s tem holotropnim dihanjem ljudem omogočali podoben efekt kot pri LSD-ju. Kaj se zgodi je, da ima kratkoročen učinek, pa se pa stvar vrne nazaj na staro. Ne? Nima efekta, da bi oseba trajno uredila zadeve. Zdaj za LSD pa... Boj da ima, ne? Mislim, sej te študije se spet nekako prihajajo v spredje, ne? Zelo dobri so rezultati z depresijo, ne? Dolgoročno sicer, po enem letu, ne? Še enkrat revidirajo subjekte, ne? Ampak, a si se kaj srečal s tem delom, ki si glih omenil holotropno, Stanislav Grofa, ker on je to razvil. Zelo zanimiv mi je ta, ne? Ker on gleda na psihedelike kot neko orodje, ki razbije to mejo med podzavestjo in zavestjo. Ne? In takrat ti vidiš v bistvu, kaj se od spodaj nahaja. Ne? In zdaj tukaj gre lahko v dve smeri. Lahko se to še bolj potlači in tukaj so stvari lahko izredno škodljive. Ne? Ob pravem, ne vem, namenu, settingu, z pravimi stvarmi zraven. Čustveno zrelost je tistega, ki je zraven. Ki je zraven, ja. Predvsem to tudi pomembno, ne. Se pa lahko tudi tukaj naredijo neke dolgoročni pozitivni učinki, ne, tako da je dvorezen meč, ne.